скарна спа. Все съм право пришла. Право за право, не съм чакала на плескари, ампак на тапитнике. Я кай па не би делали? Како, кай не би делали? Опростите, все сте туди тапитники. Я... Ту пари сте ви. Просто бо морали упрашати моєга шифа. Я кипа є ваш шиф. Тако й прийде. Как туга почати, дядо? Končno. Tisti gospod, ki stoji na drugem koncu lestve, mi je rekel, da ste vi... Se ste vi šif? Ja, jaz sem šif. A sta tudi ta petnika? Stave, da vam je tisti lopov rekel, da niso. No, pravzaprav mi je rekel, da... A, tako? No, ni mi rekel niti ja, niti ne. Pa sva. Primite, prosim, za trenutek, ki so izpel, da bo rekel. Pane si. Kaj pa delate, lepo vas prosim? Še nikoli nisem prenašala lestve. Saj sploh ni težka. Sicer pa sploh ne smete misliti na to, da je to lestev, ki jo potem pa človek takoj reče, vodiča, kako težka je ta lestev. Si me klical? Kaj za vraga se pa še upravil? Jaz se sami nisem nič rekel. Vprašala me, če sva tudi ta pitnika, no. Jaz pa nisem ravno vedel, kaj naj odgovorim. Tako, nisi vedel. Koliko krat ti bo moral že reči, da moraš za vsako delo, ki te nekdo vpraša zanj, reči, da znava ga narediti. Ampak ta petnika, jaz se je ne znava niti. Ja, a pleskarja sem pa lahko. Kaj še predrstaš? Pa še to ti povem. Enkrat, zakrat, v celem tednu najavu nekdo, pa bomo ti pokliče. Ta pa tako je komplicirano. Ne vem, mogoče bomo videli... Dobro, ne bodi tako penast. I bom rekel, da ja. Ti pa je, gospa? Ne znam, eno vanco niste. Aha, pribi. Tako je poj. Ja, pa pohiti. Pa da mi ne boš spet delal neumnosti. Dobrodošli. Veste, pravkar sem govoril s svojim šifom. Rekel je, da ja. Me veseli, ampak se vam ne zdi, da bi bilo bolje, če bi jo prijeli? Oh, ja, seveda, ja, bolje. Oprostite. No, ker sta tudi ta pitnika. Treba bi bilo sneti ti dve zavesi in obesiti novi. So še v kosu, vam bom pokazala. Vse znate tudi rezati. Ja. Mi dva znava vse. Dobro. Ampak tale lestev, malo predolga se mi zdi. Pošla sem noter. Če ne jo bova pa odžagala. Ampak mislim, da bo poševno že šla. Ja, seveda. Vidva se bolj spoznata na te stvari kot jaz. Sej razumete, samo ženska sem. Ja, to sem bo takoj opazil, veste. Po ogrlici. No, glede cene. Koliko mi boste zaračunali za dve zavesi? Sej razumete, samo Boga vdova sem in... Res nimam veliko. Vdova ste? Ja. Jaz tudi. Tudi vi ste vdova? Ne, jaz sem vdovec. Tako. No, to je res hudo, kadar človek ostane sam. Vi me lahko razumete, kaj ne? No, upam, da mi boste zaračunali pošteno ceno. Ja, za ceno se boste pa morali zmeniti z mojim šifom. Je tudi on vdovec? Ne, on ne. Njegova žena. Njegova žena? Jo, kako je? Kdaj je pa umrl? In še malo prej je bil tu in nič se mi ne zdelo, da bi... Ne. Njegova žena je vdova. Ampak po prvem možu. On nima nič zraven, veste. Tako. Ampak videli boste, za ceno se boste že zmenila. Dovolite. Jo, kaj pa je zdaj tu? Dobro, spoštovana gospodnica. Ja, gospod Miljo, ja kaj pa vi počnete s to lestvijo? Pravno prele mi je dal nek tip v roke, češ, ne, malce pridržim, hote vedeti, kje je stranišče, in mi je dal tole do rešivanja. Pot, kde je pa šel med menda tja neka tvara? Ja, manjka še 1000 tolarjev. Kako?
podatke, no pravzaprav jih bomo imeli. Vse to vam poveš, ta listev. Obrnila sem se na eno najboljših podjetij v mestu. Rada bi, da bi tale hiša postala biser. No, če mene vprašate, je biser si zdaj in na vašem mestu in ne bi prav nečesar odvzel, še niti dodajal. Takole bi izgubila vso svojo toplino, svojo prijazno, svoj žar in kdar pridem sem, se zmeraj spominjal svojih študentskih, svojih fantovskih let. Ampak raje ne vam o tem ne govorim, ti spomini so preveč mučni. Ja, kaj pa vendar govorite? Ja, spomini so edino veselje, ki nas veže na življenje. No ja, vse zame. Ja, prav res lahko rečem, da živim od spominov. Včasih se celo bojim odpreti okno. Bojim se, da bi kaj od tega, kar še živi v tej sobi, preprosto odletelo proč. Proč za zmeraj. Zato jih odpiram kar se da poredko. Ja, vse, to se pa kar čuti. Joj, nas pa skoraj pozabil, se je tako živ. Ja, res, zelo mu je podoben. Ja, prav neverjetno, kako je ta ljudka, ošina ljudka podobna sami s tebi. Ja, žal je samo ljudka. Oh, dragi Đorđo, in zdaj ga ni več. Ja. Samo v mojih spominih je še ostal. Včasih se slepim, da je še zmeraj tu. Usedem se na njegova kolena in potem se pogovarjava ure in ure. In zdi se mi, da sem se vrnila nazaj v čas. Zdi se mi, da me sliši in da mi odgovarja. Nimate pojma, kako srečna je bila ta hiša. To je bila najbolj vesela hiša v celem mestu. No, vesela je pa še danes. Se bo misli. Hudiča, kako lepo kopalnico imate zgoraj. V taki kopalnici bi človek lahko preživil cele počitnice. Zaris lepa kopalnica. Gospod Slika, oprostite. To je po vaše. Hvala, pa oprostite. Torej, gospa, povedite mi, kaj je treba narediti, pa bo lahko takoj začela. Samo trenutek, da pospremim gospoda Milija. Izvolite, gospod Kartule. Hvala, ker ste nas obiskali. Se priporočamo dosti, večkrat bi vas radi spet videli. Ne, kar ne, zdaj postavim. Đorđo, pridi noter. Đorđo? Ja. Alo? Kje si? Ne, sem videl, kar će mi je. Ej, čakaj. Ja, čakaj, ja. A se zdaj pride? Bi lahko zvedel, kam si se skril. Kdo ti je rekel, da lahko spustiš no nisem? Pa sa jaz sploh nisem spustil. Ja, halo, kje si, halo? Ja, kje pa ne bi bil? Tule sem, še zmeraj na svojem mestu. Halo! Vrtu lestve! Zdaj ni mogoče, da so taka popolna temca. Ja, kaj pa ni reš gor na vrhu? Ja, pridi, no. Ne, če boš tako kričal na mene, vrlo se vlad. Dobro, ne bom kričal. Ja, pridi, dobro. Takoj, samo da ne kričiš. Ampak saj živim, vem, da me boš potem grdo gledal. Daj na mir, no. Ja, pohiti, no. Pridi, no. Ja, grdo me boš gledal in potem bom tako žalosten. Ugasni luč. Tako da vsaj ne bom videl. Ja, si znoril. Ja, ne bo rinil tako, trg pa pridi dol. Ne, če ne ugasniš luči. Dobro, tako je ugasnem. Nekaj tako obidati, nesrečnik. Čakaj, da pridi. Čakaj, da spet prižgem.
strah kot kaj drugega. Giovanni, ubila so ga! Ti si ga ubil. Daj, pokaži malo. Ampak, da se ti je šel postaviti ravno pod listev, ki že tako prinaša samo nesrečo. Ja, pretras bo žalil. Ni več pomoči. Zdaj vidiš, da imaš čisto oči na barvo. Kaj bo pa sedaj? Džavaj, zbežati moram. Ne, ne, nekaj, no. Pametno, ja. Kaj boš pa s tem naredil? Vedno, da smo bila tukaj in takoj naj jo primejo. Ti. A si ga, a ga poznaš? Zdi se mi, da sem ga že nekaj videl. Pa res. Če ne bi imel brko, pa očal, bi skoraj rekel, da je... Daj si na... Ha! Vidiš, da je komu je podoben? Tebi je podoben? Lahko rečeš, da imaš srečo. A zakaj? A to je sreča, če je ubil, a tu pa ki mi je podoben? Če ti pa pravim, daj imaš srečo. Daj, primi na ložiska, na hrpet. Zdaj pa hitro, sran, gori, v prvem nastopju je kopalnica, vzemi mu njegovo obliko in si je oblici. Zakaj? A najprej mi bojo dali dosmrtno zaradi... Tega, ker sva ga ubila, potem bom pa dobil zapor še zaradi tatvine. Nici, ne boj, saj boš ti. Jaz pa še ne bom umoril. Daj, razumi že vendar. Oblikel si boš njegovo obliko, njega pa boš napravil v svojo, v pleskarja. Naredila bova, kot da je bila nesreča in vsi bodo mislili, da si mrtil ti, ne pa on. In zraven tega bom pobasal še penzion za nesrečo pri delu. No. Ne jaz, ker bo mrtv. Moje ga bojo dobili. Ej, to bojo zadovoljni. Giovanni? Ja. Giovanni, ne. Jaz pa ne bom umrl. Giovanni, ne. Prav, če imaš raje na smrtno. Dajmo, dajmo. Stegni roko. Tu je roka. Pa še nekaj. Gori v kopalnici boš našel brivski aparat, da mu moram mu boš obriti brke. Ti pa... Si bom pustil rast. Arno, kje si? Ja, tu sem še zmeraj na svojem mestu. Arno? Nesrečni. Ja, še si mi rekel, da ti dam roko. Daj, pomagaj mi. Ne, ne. Vidri imamo, že sam. Nihaj sem ti rekel. Gori v kopalnici boš našel brivski aparat in obrim v brke. Ti pa... Si jih bom pustil rast, ja. Ne, jaz jih bom napravil še v šopičem. Dajmo, dajmo, gremo gor. Ja, si jih vidim. In da mi ne boš več dira kupnosti, da veličam sem se že, da mi vzake dvi minuti. Ne, ne, ne bom delal nobenih neumnosti, lahko se brzkr. Arno, kje si? Arno? Ja, jaz še zmeraj na svoje mesto. Daj se reči. Mama! Nesrečnik. Živja, zdaj ste tapetnik, kaj ne? Ja, tapetnik, ja. Je bil pa reči skrajni čas, da se je gospa odločila, da kaj naredi v tem mavzolej. Jo, ta je pa lepa. In Džočo, kje je? Ja. Oprostite, ko ste prišli sem, a ni bil tukaj en... Ja, veste, bil je, ja, ampak, ne vem, potem je veda očel neko ven. Ven? Oh, ne govorite, vendar, bedari. Gotovo je kdo prišel, pa ga je odnesel. Ja, zdaj se spomnil, prišel je nekaj njegov prijatelj, pa ga je odnesel. A prijatelj? Gospe in prijatelj, restaurator, Madonna, kamičljenata. Ja, vsak ima svoje muhe. Ampak, oprostite, ljubo je bil gospod, ki je
prej sedel tukaj. A, gospodar, gospe in mož. Lep moški, ni kaj? Ja, ja, zelo lep moški. Pa tudi lepa baraba, ko je bil še živ. Kako še živ? Ker je pa zdaj mrtel. Nesrečnik, pustil se je prijeti. Jo, boga, gospa, kako je trpela. Skoraj zglaznila je. Si lahko mislim. Ampak, veste, bila je nesreča. Odrešitev bi lahko rekli. Mariji in vsem svetnikom bi se lahko zahvalili. Oh, ja, saj ne treba. Veste, če lahko komu narediva uslugo, če rabi to truplo v hiši, boga, naravno ne zrihtava. Oh, nikar mi mislite, tudi jaz trpim. Tudi jaz sem ga imela rada. Vsi smo ga imeli radi to barabo. A pa kaj je preveč, je pa preveč. Da bi ga balzamirali, kakor je hotela ona. Balzamirati ga je hotela? Ja, ampak nesreča nam je ratalo, da smo jo pregovorile. In je dala napraviti samo kip iz voska. A, kip je bil iz voska? Ja, seveda. Ampak veste, to... ti da tak čuden občutek, da si ti več čas ni, moda med nogami tako leoni. Ja, ampak oprostite, kdaj pa je umrl ta leonka z občutkom za noge? A Giorgio, ja pred tremi leti. A pred tremi leti je umrl Giorgio med nogami? Ja, ja, ja. Ana! Ana! Ne bi radi! Že grem, že grem! Dovolite. Kakšen sem? Sem se izkazal, kaj? Ja, kaj pa že? Navaljen bedak si. Kako nisi mogel razumeti, da ta tip sploh ni bil živ? Ja. Jaz sem se sam tako videl, da je mrtev. Kako živ ali mrtev? Iz... Uvoska je bil, navadna lutka. Kaj? Ja, bil je kip moža hišne vlastnice. Umrl je pred tremi leti zaradi nog. Ampak pred tremi leti pa mi dva niso bila tukaj. Se pravi, da ga niso mi dva ubila. Še sreča. Kakšna sreča ni? Takoj moraš spit gor in mu daj nazaj njegov vniko. In barke najmo spit naredim. Oprostite, gospod Avetnik, imela sem goste pa. Ja, gospodine, nikar se ne, opravičujte. A gledate mojega Đurđa, kaj? Kako sem raztrisena, čisto sem pozabila na zavise. Takoj vam jih prinesem. Kito, priden se vrne. Kam si dal, kaj to sparlo? Domle je. Ja, zakaj jo boš paravno? V Čorčo te bom našil. Brhe ti bom navalil, pa še vse drugo. Zakaj? Nimamo časa, da bi šla in vzira ta pravega. Za drugo šti na mesto Lutke. Hori, če gospa ugotovi, kakšno svinjarijo svoj izkuhala. Takoj ne nevoj želim, bo ne palijo najino diro, najino denarce. A bo še premiro? Ja, ne vidiš da veš večka? Miruj! Bači! Nesrečnik! Daj se očara, upam da se jih prinesem. Ja, ne. Tu ne so. Kakšen sem? Perfekten. Ampak, tam je imel Đurđ ženo, Greko, Humo. Tako ne. Pa ne bo pravič Greko. Nic se ne boji. Ampak, zdaj pa poslušaj, kaj ti pravim. Ko pride gospa, se moraš delati kot da ne nič. In nič ne dihaj. Si razumel? Kako? Niti skozi nos? Niti skozi nos.
A, viš kaj, če ne bom dihal niti skozi nos, niti skozi usta. Ja, zakaj bi pa sploh moral dihati skozi nos? Kaj ne veš, da potapljači lahko zdrži kilometre in kilometre pod vodo? Da se ne radiš. Ja, kaj pa počnete s tem Čopičem? S Čopičem? Veste, malo sem videl, pa sem videl, da se moje par povezil, pa sem s Čopičem. A tudi restaurator ste? Ja, pravzaprav, res, moj pravi poklic je restauratorstvo. Veste, videl sem, da se je malo obrabil, pa sem s Čopičem. A dobro, čakala sem prijatelja, ki tudi restaurira te reči. Ampak zdaj, ko vidim, da ste vi, čakajte, da pogledam, kako ste to naredili. Punte, sreček, ne pomagajte, vidiš, da je gospa omedlila. Se striko, ne se ne vanim. Varno. Nikomu ne bi niti
na pamet padlo da bi ga ravno pri njemu iskao. Res je dobar. Kor mi ga dali u banko? Presnito! Že 3:15 je! Takoj mu moram dati injekcijo! Injekcijo? Kakšno injekcijo? Jah, kot veste, je cel kup žuželjk, ki so nore na vosek. Moli, pa vsi dvokrilci, kot so muhe, komari, potem pa obadi, košeninari, pa metuljasti popadači, mušice, mrežokrilne mušice, pa trzače, grabežnice, pa slokarice in tako dalje in tako dalje. In če ne bi svojega ubogega Đorđa vsak dan zaščitila s posebnim insekticidom, bi ga že v enem tednu čisto razžrle. Ker je Đorđo iz Voska mora dobiti injekcijo z insekticidom. Krasno, krasno. Tako je, če dovolite, grem po injekcijo. Ker je iz Voska mora dobiti insekticid. Očini, Đorđo. Kaj takega pa še nisem slišal. Ker pa jaz nisem iz Voska, si boš injekcijo kar sam zaključil. Ti kar povem, jezi ovo stisnil kot rakita. Čakaj, pa ne bi zaradi ene majčkine injekcije zapravil v stari Božina. Ti kar spomni se, kakšno srečo imava tule nutri. Predvsem sem jaz tisti, ki ima to srečo. In zaradi tega ne bi bil rači čista druga na kakšnem drugem mislu. Lepo pozdravljam. Da si mi primiril. Ej vi, slišite, kje pa je vaš prijatelj? Kakšen prijatelj? No, tisti drugi kapetni. Že eno uro je popanj. A to mu ni mogoče slabo? A slabo, a njemu? Zvira me že, on sami misli, da bi moral kaj delati. Vedno, kad na reki kakšno delo se zavne v kopalnico, pa je navarno. O, lejte, kako je naš Đorđo danes let. Ampak kaj se mu je zgodilo? Samo par retuš sem mu napravil. Aha, retušo, lejte, no, če ste pa tako spretni, bi pa še meni naredili kakšno retušo. A meni tudi. O, moj bog, se je res takšen kot žir? Ja, pa kaj bi pa še mene naredili takole, malo lutkasto? Niti približno. Pa nikar se naredi, ker sem bila jaz prav. Prav, ampak zdaj sem pa jaz naredila. Nekaj ga tako suvati. Vsej ga boš še razbila. Ko bi se vse razletil na kožičke ta ljudka. No, ta prava se je oglasila. Še vedno si ni poslušna. Pokora. Je še malo bolj na vite. A pokora? Mene si je ne pokora. Ne si škasne. Lekaj, če ne bi jaz se mora se zbira in na ostak. Zaradi tako li ga umijeta tukaj, kaj? A spet tako, kaj? Ne, sramnice. Tako je u svoje zove. Vse tri boste dobile globo, da viste. Če je to kakšen način? Ja, pomagajte mi, no, ja, kam ste pa šli? Ja, sem mislil, da sem tudi jaz dobil globo. No, pomagajte mi zdaj, da mu dava injekcijo. Če bova zamudila uro, bodo same sitnosti. Pa mu pomagaj. Ja, kaj pa Mila, te no držite ga vendar po konci. Dobro, mu jo bova pa dala kar tako. Ja, zakaj ste ga pa obrnili? Se je tako ali tako že odlani. No, pomagajte mi zdaj, da ga spet obrnila. Zdaj nič ne vidim. Ampak, veste, oprostite, rad bi vas nekaj vprašal.
Rosa bile tiste punce, ki so bile malo prej tukaj tiste z grobom, a se ova še žlahte? Ja, v nekem smislu so res, moje so vdove so. Vaše so vdove z grobom? Ja, moje so vdove. No, pred Đorđevo smrtjo so bile moje, so žene. Skratka, bile so Đorđeve žene. Đorđeve žene? Ja, sej vem, da se vam zdi malo čudno, ampak malo prej sem vam pravila, da se je moj mož zanimal za študij vzhodnjaških ljudstev. No, ker pa ni imel te sreče, da bi odpotoval v Azijo in si od blizu ogledal navade in tradicije teh ljudi, jaz sem mu morala pač kar tukaj, kakor sem najbolje znala, narediti okolje, ki mu je ustvarilo vse iluzijo, da živi med muslimani. No, ti pa imajo, kot sami veste, več žena. Ja, ja, muslimani imajo več žena, veliko žena, mnogo žena. Ja, presneto sem se morala namučiti, preden sem našla ženske, ki so bile pripravljene deliti mizo in še vse ostalo z drugimi ženskami. Ja, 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 si lahko mislim. No, ampak na koncu mi je ne uspelo. Ja, kako pa? Ja, kupila sem hišo užitkov z osebjem ured. Hišo, torej so bile vse tiste punce. Prijateljice, točno tako. Ja, vem, da ni lepo in da tudi ni ravno v navadi, ampak ja, moj Đorđe je vendar moral naprej študirati. Ja, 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 kaj vse človek ne naredi za kulturo? Ti pa še pravijo, da so intelektualci gnili in pokvarjeni. Ja, ja, ampak veste, vse tiste punce bi lahko tudi meni naredile kakšno veselje. No, pomagajte mi zdaj, da mu dava injekcijo. Ja. Žrtev ženine ljubosumnosti
balzamirala me je. Prav zato, ker me ni hotela pustiti v Maroko. Maroko? Me balzamirala za v Maroko? Tako je. In potem si je ta zloba izmislila nesrečo. Tako da so vsi verjeli, da sem mrtev. Potem me je imela celega samo zase. Ja, kaj pa je sploh lahko počela z balzamiranim moškim? Saj, vendar veste, kaj se lahko počne z balzamirancem? Ne, ne vem. Mogoče vas je postavila svoje zložbeno okno. Še huje. Cel dan in noč sem sedel v tem fotelju, trd in vsem na očeh. Najhuje pa je bilo to, da sem zanemarjal svoje dekleta. Ona se me pa niti dotakniti niso smela. In prav nič niste mogli storiti? Nič. Prepričan sem bil, da je z mano za vedno konec. Tako kot je sedaj konec s tem obokim revežem. Na zdravje. Hvala, ampak nisem bil jaz, on je bil. Nemogoče, saj je balzamiran. Kar pogledajte. Kar naprej, naprej. Še, neverjetno, ne da bi sploh hoteli, ste našli edino zdravilo za to hipnotično spanje. Na zdravje. Hvala, prosim. Kaj me je bilo, saj se niti premakniti ne morem. Nič se ne bojte, šef. Samo ena majčkena paraliza je. Pomagajte mi, da ga primem. Siliti ga morava, da mu hodim. Ja, tako šef. Pa je po njima najveć prehvali. Je, vi boste ostali tukaj, da se mi ne gane. A če spet? Če pride tista mama nazaj. Ježi, dobro. Da to kiha, pa ji pade na pamet, da mi daje injekcijo. O moj bog, zbuja se, hitro mu moram dati še eno injekcijo, pridem se čisto zbudim. O ne, zdaj bom pa pobrisa. Vrata se zaklinjala, ja kam me pa zdaj zbešim? Giovanni, konec je z nama. Pa tu ne se bom skrb, upaj da me je dovolj. Dobila. Hvala lepa. Zdaj je že mnogo bolje. Zdaj premikam se lahko. Prej sem pa nisem imel občutek, kot da sem balzamiran. Ampak ravno kar je bil nekje tukaj moj prijatelj. A kaj veste, kje je? Ne vem. Prosil sem ga, ne se nikamor ne gane. Počakajte, vem pogledaj, če je šel slučajno v to stran. Pajte, kamor hočete. Jaz se ne gane od tu. Prekleto! Prepozna sem! Kam hudiča je šel? Še sreča, tu ste! Ne, tule sem! Kako? Kdo pa ste? Zginil je! Kje pa ste? Tule sem! Ilijo, povem, da me prav nič nima, da bi dobil tisto injekcijo! Ampak, Đorđo, dragec, to me naredila v vaše dobro! Pa res, ja, moje dobro. Kako ste pa prišli sem? Vam ne povem. Ampak, kaj pa je vendar to? Prosim vas, poslušajte me! Zdaj vas poslušam, vidite, kako vas poslušam? Ja, nikaj ne bo izginjati, sem vam še snorila! Samo ste se vse vas bilo, da je moja. Nikdje, s katerim ste mi šokali, so me na koncu ubile. In to, kar ste bili pred seboj, ni več vaš Đorđo. Ampak njegova nebeška poroma. Ne, Đorđo, vse ni mogoče. Ja, draga moja, zdaj boš pa zares lahko rekla, da si vdova. Če vidi boš porana od spominov, od žalostih spominov, ki ti ne bodo pustili spati. Vse tvoje noči bo popolne samih morov. Oh, ne! Prepozno, prepozno. Ti je, Đorđi. Ne, ne, tu je pravač. Omanjila je. Mrtvo je, čisto ledina je. Tu bi bile pa spet same sitnosti. Kaj pa počnete? Malo obzirnosti pa že končno je še vidna moja žena. Vidite, zato ulezli. Sama si je zapičila injekcijo. Še malo,
pa bo vsak po sebe balzamiran. Zdaj si jo bom pa jaz malo privoščil. Zdaj bom pa tudi njoj lahko namalal obrke. Ne, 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 nekaj. Če začne kihati, smo lahko eni veliki hudli. Kako se vama sploh lahko zahvali? En način bi živil. Ja, kaj pa? Vedi na to, da smo zdaj tri Džorđi in da je imel Džorđo tri žene. Za vsakega ena, pa ta poštena. To bi se pa dalo.